Hej, folk, ta video sponzorira nihče drug kot mesto Kamnik. Ja, že drugič me sponzorira celotno mesto. Gledajte, da bi šli to zimo nekam na lepše? No, če vprašati mene, ni dosti lepših mest na okolje kot Kamnik. Lep je po dnevi, lep je po noči, lep je od zunaj, lep je od znotraj. Kar hočem reči je, da tu res niso šparili na lepoti. In za razliko od kakšnih obljudenih turističnih destinacij, je tu dovolj mira, da si lahko to lepoto dejansko ogledaš. Velika planina bi se lahko preimenovala v velika tišina, ker tu gor boste samo vi in ta čudovit razgled. In pastirji. In 500 glav goveda. Če se vam pa ne da hoditi okolje gledati lepote Kamnika, ni panike, ker so jih v muzeju za price zbrali na kup za vas. Kaj ni lepo od njih? Veste, kaj je boljše kot drsati s pogledom na veliko planino? Drsati s pogledom na veliko planino, medtem ko razmišljaš, kako je Ljubljani gužva. In ko vam je dovolj aktivnosti na snegu in ledu, se lahko pogrejete nazaj na delovno temperaturo v saunah Snovik. Mimo grede, tudi tu se najde kakšen lep zgled. Gospodične? In ne rabite mi vrjeti, da je Kamnik lep, kar na lepe oči, lepo prosim. Sem se lepo pripeljite z vlakom in se pripričajte sami. Pa lepo zdrav! Ok, zdaj pa nadaljujemo z videom, ki ga je drugače zmontiral moj nov YouTube vajenec Beaver Bandit. Spet smo imeli na slovenski medijski sceni en škandal. S tem, da se je tokrat namesto zato, ker bi dva tipa komentirala ženske, zgodil zato, ker so dve ženske komentirale ena drugo. Očitno je zlato pravilo v Sloveniji, da se izogibati škandalom, ne komentirati žensk. Karkoli te kdo vpraša, kakšni je zgleda pravilen odgovor, ne vem, ne poznam, nimam mnenja. No pa da vidimo, kje se je tokrat zalomilo. Fant v filmu reče, ko vas gleda, ko tri sestre plešate med seboj, reče, lezbe. Kako svobodno vi živite svoj spol? Tudi vi ste lezbika, to ni nobena skrivnost, vi to živite, vi ste to avtirali. Povejte. Sem vam spravila v zadrego? Ja. S čim? S tem, da nisem tega nikoli javno avtirala. Ja, Miša Mouk je javno oznanila, da je Mija Škrbinac lezbika. In en folk je zaradi tega totalno popenil. Kar je po eni strani kar razumljivo. Ni lepo izdajati osebnih podatkov od folka, ko si tega ne želijo. Tako da, če bi Mija Miši na zasebnem povedala, da je lezbika in bi Miša to raztrobila okoli, res ne bi bilo najlepše. Ampak precej ljudi je pa po dogodku začelo komentirati, da je itak vse skupaj bilo zmenjeno naprej in da gre za načrtno dramo. Kaj se je tukaj pol točno zgodilo? Je bila Mija zahrbtno outana ali ne? No, jaz moram reči osebno, da nikoli prej nisem slišal za to, da bi Mija Skrbinac bila lezbika pred to oddajo. Ampak po drugi strani nisem niti slišal za Mijo Skrbinac na splošno, tako da ne vem, če je to lih najbolj koristen podatek. Potem folk pravi, da je Mijo jasno presenetla izjava od Miše Mouk, ker je na njo tako presenečeno reagirala, ampak... Ženska je igralka. Pač dobesedna študirana igralka. Pretvarjanje je praktično opis njenega delovnega mesta. Vem, da v Sloveniji nismo lih navajeni na ravne in prepričljive igre, ampak stisniti en šokiran izraz bi moglo biti dovolj osnovno znanje, da bi te ga lahko še na GRFT-ju naučili. Pa tudi Mija ni imela ta trpeč pogled samo po tem vprašanju, ampak od začetka. Ker lahko bi rekla, da so si pa ti liki med seboj zelo sorodni in podobni. Pač celo oddajo zgleda, kot da se nima fajn, ampak samo ves čas razmišlja, zakaj ni šla na WC že prej in so začeli snemati. Potem dosti ljudi je reklo, da tudi če Mija je dala soglasje, še vedno ni cool, kako čisto brez empatije je zgledala Miša Mouk, potem ko je outala, ampak po moje je fora samo, da je to pač edini obrazni izraz, ki ga ona premore pokazati. Pač, ko so rihteli obraz, so ga zgleda nastavili na rahlo presenečenost in zdaj karkoli se dogaja okoli nje, to je njen odziv, če hoče ali pa ne. Gospa Mouk, hiša vam je zgorela. To je najslabši dan mojega življenja. No, po tem škandalu pa je prišel ven še en starejši video, kjer je govora o Mijini spolni usmerjenosti. Mi jo smo predvsem povabili tudi zaradi tega, ker je ena izmed redkih deklariranih lezbik na gledališki sceni. In smo se ukvarjali, smo zmeraj, ko je prišla beseda name, ali pa nekako smo nekako to smo kar izuzeli, kar zignorirali smo to dejstvo, da vsi seveda vemo, ker pač to ni skrivnost in Mija s tem nima problema, vemo, da živi z žensko, ampak... In ja, od tukaj naprej se mi malo zdi, da se cela ta hipoteza šokantnega utiranja kar konkretno zamaje. Ker očitno to, da so Miji všeč punce, ni njih najbolj strogo čuvana skrivnost na svetu.
In ok, sej povedati to na neki obskurni okrogli mizi je vseeno drugače, kot to povedati na televiziji. Ampak da nekaj najprej razlagaš okoli, kot da je to vsem samoumevno in pol si šokirana, ko to nekdo omeni, je pa vseeno malo čudno. To je že skoraj, kot da bi Miša rekla, da je lezbika Martini Ipši in bi ona bila: "Jaz lezbika? Kaj, samo zato, ker se ne oblačim v kikelce? Pa ker sem imela predstavo lezba? Pa ker sem poročena z žensko? Čuj, ti si pa kar malo dovoliš sklepat." Pa tudi, sej ta oddaja ni v živo. Če bi mi res ful morilo, da jo oklicala za lezbiko, bi se to dalo komot rezati ven. Tako da mi boste mogli oprostiti, če se slučajno motim, ampak meni to deluje bolj fake kot homeopatije. Očitno pa se nekateri drugi ljudje ne bi jih najbolj strinjali z mano, ker jih je ta dogodek do konca počgal. Igralka je bila brez vnaprejšnjega soglasja razkrita tudi zato, ker je ženska. Ne znam si predstavljati, da katera od slovenskih novinarskih primadon na tak način razkrije moškega. Žensko pa se lahko brez težav zlorablja v najbolj gledanih terminih javne televizije. Ja, o tipih nikoli ne bi noben govoril, da so homoseksualci. To je nekaj, kar se dogaja samo in izključno ženskam, ker jih sovražimo. Proklete ženske, samo da pomislim na njih, sem tako jezen! Ženske! No, potem, to je napisala dr. Jana Javornik v odprtem pismu. Doktor sociologije drugače, ne tista varianta, ki ti lahko kaj dejansko pomaga. V nedelji zvečer smo bile gledalke in gledalci oddaje z Mišo priče nedopustnemu razgaljanju zasebnega življenja, spolne identitete in ali usmerjenosti Mije Skrbinac. To je pa zares šokantno. Nisem si predstavljal, da ima oddaja z Mišo dejansko gledalce. Ob tem se zdi, da je voditeljica to storila brez predhodnega soglasja gostje in nerazumevajoč kompleksnost spolnih identitet, usmerjenosti in spola. Vem, meni se zdi spol precej enostavna stvar drugače, ampak če kdo rad komplicira okoli njega, vi kar. Nisem sicer siguren, kaj točno ima to veze s tem, če je Miša utirala Mijo ali ne. Malo zgleda, kot da folk, ki rad komplicira na enem področju, rad komplicira na vseh. Sleherna usiljenost neprostovoljne opredelitve ali razkritja je nesprejemljiva, še posebej v primerih morebitne fluidnosti in spolne usmerjenosti, morebiti tudi spola. Je neetična, nemoralna in nepopravljiva. No, okej, ajde, ni to rahlo pretiravanje. Sej res ni okej izdajati skrivnosti od folka, predvsem ko gre za kaj bolj osebnega, ampak neetična, nemoralna in nepopravljiva. Tle bolj zveni, kot da si nekomu povozu starše, kot pa pač izdal, kdo mu je všeč. Razkrivanje občutljive spolne identitete, usmerjenosti, spola je proces. Sem heteromoški! Ne vem, meni se zdi, da se ga da kar na hitro izpeljati, če hočeš. Njegov sestavni del je tudi presoja zmožnosti soočenja z družbenimi odzivi in odnosom do LGBTIQA plus oseb. Proces, ki je globoko oseben, ni vedno osvobajajoč, je pogosto strašljiv, za nekatere celoživljenjski. LGBTIQA plus. Obstaja sploh še kakšna črka, ki ne pomeni kakšne spolne preference? Tle bojo mogli počasi se spomniti kakšno pesmico, da si jih lahko vse zapomneš. LGBTIQA. Drugače pa je kar žalostno, da en folk celo življenje ne more priznati sebi in drugim, kaj ga privlači. Ni to nekaj, kar bi bilo bolj zdravo odpraviti, kot pa govoriti, da je normalno? Če bi jaz bil mlada punca, ki so ji všeč mlade punce in ki tega še nobenemu ni priznala, bi ful rajši videl, da folk na to reagira. Oh, sej ni nič hudega, če je rekla, da je lezbika. Sej ni obtožila, da krade, ampak nečesa čisto naravnega in sprejemljivega. Kot pa, rekla je, da je lezbika? Veste, ko je lahko škodljivo take stvari povedati v javnosti, oh moj bog! Ne vem, mogoče sem pa to samo jaz. V vsakem primeru je razkritje trajno, zato mora biti vselej prostovoljna osebna odločitev posameznice in posameznika, ki sam počrtaj A določita čas, način in pogoje razkritja. Sem spada tudi osebna odločitev o tem, v katerem delu življenja se je varno razkriti. Ja, če živiš v Afganistanu, drugače, če to gleda kdo, ki je gej in ga je strah priznati, brez skrbi nisi v nevarnosti. Dogodek, čustveno nedvomno prelomen za gosti oddaje, opozarja na brezskrbnost neprostovoljnega razkrivanja in s tem nepovratne razgalitve, ki sledi, se zdi, skrbno načrtovanem scenariju. Vsaj glede na česa se tukaj strinjamo, ker definitivno zgleda narejeno po scenariju. No, doktorica sociologije, Javornik, je pa imela par sočnih zapovedat tudi na Twitterju.
Ali se je Mija odločila, da dovolite posnetek ali ne, je irelevantno. Kaj? Meni se zdi to kar precej relevantno tukaj, če se je strinjala ali ne. Me preseneča, da moram to učiti nekoga, ki je verjetno feministka, ampak soglasje je kar pomembna stvar. Nikoli, nikoli se tako ne razgali človekove spolne identitete in usmeritve. Način in pogoje določi oseba sama. In kako jih določi sama? Mogoče tako, da dovoli jeben posnetek. Predvsem pa mi je zabavno, kako to utiranje Mije nikoli dejansko ne bi bilo ful znano, brez vseh teh LGBT itd. aktivistov početaj k. Ironično je, da pravijo, kako je nemoralno in nesprejemljivo to, da je Miša kar autirala Mijo. Ampak pol hkrati samo širijo to novico in s tem jo še dodatno autirajo, kar pa je nekako okej. Ne vem, kaj ni tako, da bi nekdo v eni oddaji rekel, da je moj naslov Pristaniška 22 in jaz bi bil: "O moj bog, izdali so, da je moj naslov Pristaniška 22! Zdaj bojo vsi vedeli, da živim na Pristaniški 22! Kako so lahko vsem povedali, da sem na Pristaniški 22, nasproti pekarne, drugi štuk? Pač malenkost protiproduktivno." No, to je bilo dovolj o mi in Miši, jaz pa drugače še vedno zbiram bedne oglase iz bolhe za video. In ker je december in bi bilo prav, da imate še vi kje od tega, bom skupaj z Uvijem najbolj bedne tri obdaril. In to z miško, tipkovnico in slušalkami Uvi. Pač, vsakemu eno od tega in najbolj beden oglas izbira prvi. Linke mi pa pošljite kar na moj Instagram, marko.zerjal. In to je to, lajkajte ta video, če vam je bil všeč in naročite se na moj kanal, ker drugače vas bom autiral. Čau!